V zavodu se poleg kulture in turizma ukvarjajo tudi z izobraževanjem. Svoje prve počitniške delavnice so povezali s Flančnikom, vrtom, ki ga urejajo v deželi Kozovcev. 5 dni je. Delavnice so od ponedeljka do petka in vsak dan obravnavamo eno čutilo. To se pravi vid, sluh, tip in skozi te čutila spoznavamo svet okoli sebe. Tako so ob našem obisku spoznavali sluh. Poslušali so brenčanje čmrljev in čebel, potem pa izdelovali hotel za žuželke. Pomagali smo si z materialom iz gozda, ki smo ga že imeli na mizi. Najprej smo okrasili tele pločevinke, pol smo pa dajali te okraske noter, pa končali. Hotel, ki so ga dekleta poimenovala Hotel pri Pika Poki in ima kar 5 zvezdic, je namenjen za mravlje, na primer, za čmrlje, za ose, za čebele, za muhe. Poleg hotela za žuželke so otroci ali pa še bodo izdelovali zeliščne blazinice in označevalce rastlin. Pri tem uporabljajo naravne pa tudi odpadne materiale. Zadnji dan bomo imeli iskanje zaklada po celotnem muzeju, tako da je v bistvu stvar zasnovana tudi tako, da se otroci spoznavajo s kulturno dediščino in s prostorom, v katerem smo v bistvu cel teden. Pri angleščini pa se otroci učijo osnov jezika, na vrsto bo prišel tudi besedni zaklad iz rastlinskega in živalskega sveta. Učili smo se računati angleško, šteti angleško. Račune pa imena smo govorili po angleško. Na delavnice se je prijavilo 24 otrok z vseh koncev Dolenjske. Nad njihovim delom in ustvarjanjem pa bdi 5 na različnih področjih strokovno podkovanih prostovoljcev. Povedal sem jim, kako je ta insekten hotel oziroma žuž hotel, kako mu rečemo, kako je zgrajen, z katerega materiala. Uporabil sem beke, to so te šibe oziroma vrba, sekance, les, ki sem ga zvrtal, slamo pa lan. Sicer pa so v zavodu poleg delavnic poskrbeli še za postavitev razstave v šipkih avtorja Matjaža Mastnaka in ureditev tako imenovane knjigobežnice.